zdaj pa še četrti krog. No, pa ga smo četrti krog. No. Ena zadev, ki je recimo zelo zanimiva, vi ste bil pomočnik ne, gospoda Bavčarja, zdaj nadrejeni vaš gospod Janša. Kako lahko to vpliva na recimo vse te aktualne postopke? Boste do njih nekaj ne, bolj milostni? Oh, pogledajte, prvič minister o tem ne odloča, drugič, kar je nisem bil pomočnik, ampak no. Eden od svetovalcev gospoda Bavčarja, ki ga pa nisem videl že, ne vem, desetletje in več, ne, tako da tem ne vidim povezave resnično. Sicer ocenujete današnje zaslišanje oziroma vašo predstavitev? Pričakovano. Glejte, sej, kar relativno je pričakovano in normalno, da opozicijski poslanci vrtajo, da so malo bolj kritični, da so malo ostrejši in tako dalje. Sicer ne bi bili opozicijski poslanci. Zdaj zaslišanje je bilo posvečeno predvsem toživstvu. A ne meravate spremeniti zakon o vladi? Ne meravate vrniti v prejšnje stanje? O tem bo odločala koalicija. Mi smo zelo jasno zapisali v koalicijski pogodbi, da je to pod okriljem ministrstva za notranje zadeve. Imamo pa tudi člen, ki pravi, ali kako se ta spreminja. Če bi eventualno pet koalicijskih partnerjev soglašalo s tem, da bi tožilstvo šlo nazaj pod pravosodje, potem bomo pač to izvedli. Ampak sam tega predloga ne bom postavil. Menda smo v vaši strani, da temu spretujemo. Ne vem, to se pogovarjajo predsedniki strank, jaz sam nisem sodeloval na kakvem pogovoru na to temo, ampak lahko vam povem, da bi sam tudi temu nasprotoval. Imate morda že kakšne izhodišča za spremembo cestno-prometne zakonodaje, da koalicijski pogodbe napovedujete? Cestno-prometna zakonodaja ni stvar notranjega ministrstva. Jaz razumem vaše vprašanje, ker enostavno v Sloveniji še vedno je neka percepcija, da notranje ministrstvo sprejema zakone na področju cestno-prometnih predpisov. Od leta 2007 je to ločeno in je to stvar prometnega ministrstva, tako kot v večini drugih evropskih držav, da politiko kaznovalno predpisuje prometno ministrstvo, medtem ko je notranje ministrstvo odnosno policija izvaja. No, ampak imate... Ja, seveda, v koalicijski pogodbi je, jaz računam s tem, da bomo s kolegom Črnačem, ki bo za to zložen, koliko bomo seveda izvoljeni, da bomo ta zakon čim prej enostavno vložili, ki je res nedopustno, da naše ljudje plačujejo, bom rekel, veliko več kot pa Nemci, ki imajo toliko večje plače. No, kako konkretno znižene kazni oziroma... Seveda, gledajte, za neke banalne prekrške, če vi vozite, bom rekel tako, z veljavnim vozniškim dovoljenjem, ki ste ga pozabili doma in ste zato kaznovani, nas vam pa oprema, se pravi informacijska tehnologija, omogoča, da policistu preveri kadarkoli in kjerkoli in dobi takoj podatek, se meni zelo popolnoma nesmiselno, da je treba ljudi kaznovati za take stvari. Gospod Gorenak, danes ste se kar nekajkrat omenili imenovanje Harija Furlana na mesto vodje skupine za posebne zadeve tožilske. Kako komentirate to včerajšnje imenovanje in pa seveda, koga vidite na vrhu NPU-ja, potem ko gospod Harij Furlan odhaja in druga dela na mesto? Glede, kar se tiče NPU-ja, je v zakonu v policiji določeno, da o tem odloča generalni direktor policije. Minister nima pri tem nobene posebne vloge. Kar se tiče pa včerajšnje poteze ministra, naš minister je to začel, gospod Zalar je to začel, da je prišel na čelo specializiranega tožilstva gospod Furlan, bom rekel takole. To je zelo nehigienična poteza. Jaz bi se takih potez vzdržal, če bom in ko bom jaz v taki situaciji. Sami ste rekli, da ne boste imeli vpliva, ampak vseeno, generalni direktor policije je nekako vam podrejen oziroma vi imenujete generalnega direktora policije, najbrž boste sodelovali pri ali pa svetovali pri izbiri novega šefa NPU-ja. Poglejte, to bi jaz vendarle prepustil, jaz še nisem minister, no, tako da zdi se mi, da bi kazalo to prosti času, ki prihaja in odločitvam, ki bodo takrat, ko bom res odgovoril za to področje. Ampak v osnovi je situacija jasna, namestnika si določa določa generalni direktor policije sam, tudi o tem je že nekaj govora v medijih, kar se tiče šefa nacionalnega preiskovalnega urada, pa ga po posebnem postopku seveda imenuje generalni direktor policije, tako da ne moremo o tem nič reči, tudi on ima zakonske pristojnosti, minister v bistvu nima nobene vloge. Kaj pa sam generalni direktor policije? 2014 smo poteče mandat, pričakujete, da bo dokončal ta mandat? Glejte, to je, sprašujete me nekaj hipotetičnega, kar vam lahko odgovarjam, ko bom funkcijo seveda sprejel, če jo bom sprejel. Ampak treba je biti zelo jasen. Položaj generalnega direktora, tako imenovanje kot razrešitev, je določen v zakonu.
Ampak v času ministrice Kresalove je ona jasno povedala, da je ne zanima javni natečaj, da si bo izbrala kandidata, ki ga sama hoče. Ali bo to veljalo tudi pri vas? Tak je v tem trenutku za. Tak je v tem trenutku za. Spravi, lahko kadarkoli razrešite gospoda Gorška, pa imenujete svojega kandidata. Pač morate počakati do konca mandata. Ali boste tako, kot gospa Kresalce, spreminjali zakon? Glejte, mislim, da je četrti člen zakon o policiji, ki točno govori o tem, kako je lahko direktor policije razrešen, ti postopki, odnosno ti pogoji so pa zelo restriktivni. Što, Kavl 22, ne? Vrčevanje na eni strani, na drugi strani obljubljate novo opremo, še več, ne vem, boljše plače policistov. Ne, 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 tega nisem pa res nikoli obljubil. No, govorili ste o novi opremi, pa o novejših avtih, pa kje, od kje? Ne, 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 v tem ni, nič nisem jaz obljubil novih avtomobilov, boljšo opremo in tako dalje. V kontekstu denarja, ki je na razpolago, bo treba najti najbolj optimalne rešitve in ne pošiljati 100 novih avtomobilov gospodu Pogačarju. Veste, to je zelo veliko, ne? Kako hitro se bo pa še je takih stvari, koliko pa še je takih stvari, bomo pa tam videli, ne? Mislim, da se bo treba zelo kmalo, ne? Z temeljnega razloga, ker tudi računsko sodišče zavezuje, neki sklepi vlade se na to temo, ki pa jih predhodniki očitno sploh niso niti začeli realizirati. Kdaj bojo znani vaši najbližji sodelovci, torej državni sekretarji? Mislim, da je državni sekretar znan, zaenkrat ostaja državni sekretar ali državna sekretarka, zaenkrat ostaja to najna zadeva in smo bili zadeva uskladiti znotraj in potem ta predlog predstaviti, ampak dokler ni dokončno dogovorjena zadeva, je vendar prav, da pustimo ime. Hvala. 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 Hvala.